50 let je že minilo od
odkar se je skupina ljudi odločila, da ustanovi turistično društvo. Namen je skrb za prijetnejšo stran življenja krajevno-krajevne skupnosti, Kokrica. Menjavali so se člani, menjavali predsedniki, vendar cilj je ostal isti. Preden vas popeljeva v zgodovino turističnega društva, se privoščimo še nekaj glasbe. Vokalna skupina Kokrčan nam bo zapela še pesem o kraju. Smo Kokrčane silni, od Nitra i pili, za krate čas i nove sanja, slovinske žlatne pismice. Smo Kokrčan ponosni, da tehnična podpora danes bosta Marjan in Benjamin. Nekaj zanesenjakov je prepoznalo vrednost Boboških jezerc v letu 1971. Boboška jezerca krasi njihova raznolikost narave z obilnim živalskim svetom. Rastlinsko bogatstvo pa je bilo varen dom zlasti ptica. Komunala Kran je takrat jezerca načrtovala zasipati z odpadki. Za zaščito tega območja so zanesenjaki ustanovili turistično društvo v letu 1972 in uspeli animirati širšo javnost ter dosegli zaščito območja. V nadaljevanju je turistično društvo delovalo v korist in dobro voljo krajana. Po ustanovitvi so razmišljali o programu dela turističnega društva, načrtovali so postavitev gostinskega objekta v jezercih, organizacijo turističnega kampa, kar žal ni uspelo, in začetek zbiranja gradiva za kroniko krajevne skupnosti Kokrica. V začetku je bila izdana tudi prva razglednica vasi Kokrica. Nekaj let kasneje so bile ideje že bolj oblikovane in tako je nastajal program dela turističnega društva vse do današnjih dni. V domu krajano so se začele razstave ročnih del, in v 80-ih letih so začeli zgradnjo gostinskega objekta. Objekt je bil zelo obiskan in znan kot Brunarica na Kokrici. Objekt je turistično društvo moralo porušiti v času po denacionalizaciji. Izdana je bila kronika vasi Kokrica, dodelana v sedanjem času. Leta 1982 je bila postavljena skulptura v parku, ki se imenuje Mir in prijateljstvo našega krajana gospoda Volariča.
Kasneje smo postavili tudi Volaričevo skulpturo Mamuta v križišču. Mamuta imamo tudi v našem logotipu društva, zelo v prihodu pa ste ga našo Čukovo jamo, torej vodo iz Čukove jame, tudi poizkusili. V društvo smo vključili folklorno skupino Lipa. Za krajevni praznik so se v Bajerju zbrali na prireditvi Večera v Bajerju, ki je bil tudi zelo odmeven in dobro obiskan. V okviru kmečke obceti smo organizirali pisarno poroko za konce Bradač. Leta 1988 so se začele naše tradicionalne čajanke z gospo Olgo Lombar. Bile so tudi zelo obiskane, od blizu in daleč. Tudi pohodi ob nedeljah popoldne so pustili svoj pečat. V nadaljevanju smo dopolnjevali program aktivnosti društva z oblikovanjem projektov in nosilcev aktivnosti. Nadaljujemo pa zopet z glasbo. Na oder vabim Marto Močnik Pirc z obema kterama. Marta Močnik Pirc je naša krajanka, ki nam bo skupaj s svojo hčerko Katarino zapela venček slovenskih ljudskih pesmi, ki govorijo o pticah. Na piščalki pa ju bo spremljala hčerka Zala. Zapeli bosta, pojte, pojte drobne ptice, ena ptička je priletela, ter mrzel veter. Ptice in njihovo petje je v preteklosti razveseljevalo in navdihovalo ljudi, ki so jih znali prisluhniti. Kaj pa danes? V nenehnem hitenju in hrupu se še znamo ustaviti in prisluhniti in slišati. Ne samo ptic, ampak tudi drug drugega. Prisluhnimo jim. Hey!
Ko bi le lahko čas nazaj prevrtil, ko še zvezke v knjig ni bilo, pa vse gledko je šlo. Cel dan zunaj lahko so se igrali in proti večeru domov so jo še le obrali. Baje so se na naši šoli turistične naloge lotili in celo srebrno priznanje dobili. Ko sem zadnjič nalogo prebrala, sem pomislila, da ima Kukrica kar nekaj lepot. Kukrica, Kukrica je lepa, sonce ogroje, voda hladi, zato vsak cveti. Polna voda, čarobnih travnikov in živali povsod. Zato tako lepa je naša Kukrica, barvita kot mavrica. Vsa se smeji, ko nastopi njen novi dan. Neža je na sprehod odšla, na Kukrici mimo mamuta, a kmalu ugotovila je, da mamut unesel noge je. Videla ga je pri vojašnici strumno korakati iz svoje vasi. Rekla mu je, hej mamo, kam hitiš, mene strašiš. Grem na počitnice se malo spočit, pridem potem spet na Kukrico promet uredit. Zelo popestrite odr. Pogled po dvorani pa nas popelje na razstavo, ki prikazuje Kukrico skozi oči otrok, katero je pripravila šola skupaj z vrtcem. In nadaljujemo danes z vsebino našega dela vse do današnjih dni. Mi pa si razstavo boste lahko pogledali tudi po končani naši prireditvi. Izoblikovali smo več odmevnih prireditev, ki živijo še danes s krajem in krajani. Te prireditve so sekanje pirhov, dih pomladi, pohod po mamutovi deželi, večer ob krušni peči, miklavževanje, božično-novoletni koncert ter domovinski pohod z baklami. Ob teh prireditvah so člani društva tudi aktivni na dejavnostih v okviru krajevne skupnosti Kukrica. Organiziramo ocenjevanje hiš in vrtov. Današnja dekoracija tukaj na odru je od letošnje nagrajenke gospe Andreje Medved. Čestitke! Sodelujemo tudi pri čiščenju japonskega dresnika, urejujemo park ob otroškem igrišču, sodelujemo na vsakoletni občinski čistilni akciji, postavili smo, čistimo in vzdržujemo oglasne kozorce na območju krajevne skupnosti, vključeni smo v Gorenjsko in Slovensko turistično zvezo. Uspešno sodelujemo tudi z drugimi turističnimi društvi. Posebno radi pa sodelujemo še z društvi v krajevni skupnosti Kukrica. Na oder pa sedaj vabim predsednico Gorenjsko turistične zveze in istočasno predstavnico Turistične zveze Slovenije, gospo Lucijo Kavčič, da podeli priznanje. En lep dober dan, dober večer v imenu Turistične zveze Slovenija. In pa seveda tudi v imenu Gorenjske turistične zveze, zdaj bom kar v roke prejela, ker ne moram, da bi ga drug drži. Ne bom dolga, ne se ostraši. Teh suhoparnih obrazložitev jaz ne bom brala, bom pa povedala nekaj iz srca. Tole turistično društvo Kukrica, 50 let je za vami,
Mladi ste še, jaz upam, da boste dobili še veliko podmladka, da bo to 100 let, da bomo lahko praznovali. Ne obljubim, da pridem. Mogoče pa s kakšno berglo ali pa z božičkom. Ne vem, če bom takrat še predsednica, ampak prišla bom pa zelo rada. Ker tukaj na Kokrci se zmeraj odlično počutim. Naše tudi turistično društvo Žirovski vrh je že večkrat tukaj tudi nastopalo, sodelovalo. Tudi sama sem bila že dostkrat na tem odru, tako da se kar malo domače počutim. Jaz vam res iskreno čestitam, pa bi mogoče kar predsednico Mimi povabila, da se mi pridruži, da bova dve take fajn na kupu. Jaz vem, da Mimi je tako srčna gospa, tak sonček, takih se res manjka. Pa aplauz, ja. Ne, tako je tmošilja, ampak sveta pa dobro. Ja, vedno za hece. Res čestitke. Zelo ste bili uspešni. Verjamem, da boste še nadaljevali, tudi če je mogoče zdaj v dveh letih malo. Vsem nam je padla malo motivacija, a ne, zaradi tega, kar se je dogajalo. Ampak jaz mislim, da bo šlo na boljš, da mora iti na boljš s takimi srčnimi ljudmi, s takimi krasnimi, kot ste tukaj vsi na Kokrci, vsi člani. Kar nekaj jih že osebno poznam in sem ponosna, da jih poznam. Pa upam, da bom še velikrat lahko prišla v vašo družbo. Zdaj pa je to častno priznanje Turistične zveze Slovenije. Danes so mene pooblastili, da ga podelim. Pa sem prav vesela, da sem lahko prišla. Čestitke! Članom, častnemu članu, to pa bom malo preklonkala, ker to pa ne znam na pamet. Turistično društvo Kokrica je predlagalo, da Turistična zveza Slovenije podeli priznanje častnemu članu in sicer gospodu Francu Venetu za dolgoletno aktivno delo v društvu. Pravda? Vzorno je vse skozi vodil gospodarsko komisijo, kaj ne? In s svojo strokovnostjo in usposobljenostjo zanesljivo vodil tudi realizacijo mnogih projektov, ki ste jih naredili v teh letih. Seveda pa skrbno sodeloval pri vseh dogodkih, pri vseh stvarih, ki jih je društvo organiziralo. Posebno zahtevna je bila zagotovo gradna Brunarice, pa potem sedanjih prostorov turističnega društva Kokrica, tam ste bil zelo aktiven in za vaš prispevek društvu se vam tudi v imenu Turistične zveze Slovenije zahvaljujem in želim, da prenesete to energijo na mlajše rodove, da turizem takole v društvih ne bo zamrl. Čestitke! Pa jo bomo spet malo povabili gor, malo jo bomo sprehajali danes. Sej, pravijo, da to je dobro za kolena, Mimi. Eno majčkeno pozornost tudi iz strani Gorenjske turistične zveze. Mi smo vam že dali priznanje, ki tukaj krasi tudi tole našo sceno. Ampak kljub temu za Mimi, ko smo že povedali, kakšna pridna, predsednica je še en lep šopek gorenjskih nageljnov, se spodobi eti naš simbol so gorenjski nageljni. In krene čestitke
Slovenske, predsednici Mini in vsem članom turističnega društva, ki tako vzorno, spodbudno in res dobro sodelujete in organizirate vse te vaše množične prireditve. V imenu Gorenjske turistične zveze se vam zahvaljujemo za sodelovanje in vam želimo, da tako dobro delate tudi še v bodoče. Hvala za vse. Celo pa mi imam za zvečer reč pred televizijo. Kovasa, sir. No, ko sem pa že na odru, pa ste iskrenim čestitkam ob tem prazniku pridružujemo tudi vsi člani turističnega društva Šenčur in vam želimo, Kokrčani, še veliko, veliko delovnih uspehov. Hkrati pa ste vsi vabljeni tudi na ohranjanje naše kulinarične dediščine v Šenčurju, to je Šenčurske vodle, kar bo v mesecu decembru in v januarju v naslednjem letu. Hvala in uspešno naprej. Ker se ga spraševala, pa niste še čudo menila, kako se jaz spomnim. Presenečenje. Presenečenja morajo biti prave. Mini pa tudi iz turističnega društva Žirovski vrh na lepe pozdrave pa čestitke ob 50-letnici. To pa nekaj tako, ne, mi smo šele na polovički vaši. To, hvala lepa. Bog, da je dober večer, samo kar. Če bi vas napovabil, ne vedela, da imate tako lepo slavo. Ma dva sva to zvedla, če nas ne povabil, ne vedela. Sva se podala, sva rekla, sosed, pa moramo, da tam ponavad fajno crajo, pa kaj nekdo pojemo. Da je nam bo kobasa, da ne bo kobasa, no pa tole dalajo. A s našo videl na Crea, da je bilo videl? Ja, sem videl, da je Crea, zato sva pa tudi na letake, če pa ne sva, da vam ta lepa navada Create ne dolj prišla, da je to našo kovnač. Smo prav veseli, če gre vdaj na drugo stran pošta, zato da nam upojnika še mesec mir. Zdaj, da se pa ne sva, da je da jih na vrha pa štima, bote cvrle, pa če nas povabi. Jaz sem ga prej pozabila povedati, zato sem videl v Vrtašu. Da sem sam predstavil, pa tjel je zdupen tudi Dovžano Rudi, prav lepo vaja pozdravljam, ne naš mislil. Ja, ne, sem zvapljen, sem poslal štulba. Ja, tako, jaz tu, jaz tu. Ja, mi s Kokrčanom res dobro sodelujemo in jaz tu, pa idemo še tako naprej, naslednjih 50 let. Hvala lepa, prej Mira. Mira še vš crva, ne? Tako zdaj pa vabim, če mogoče ostane, da pridete na oder, pa mogoče spregovorite par besed o vašem pogledu na naše delo. Mogoče župan, mogoče predsednik krajevne skupnosti. Lep dobro večer, še v imenu mestne občine Kranj, da res iskrene čestitke Mimi in pa vsem vam, ki ste sodelovali pri graditvi turističnega društva Kokrica. Ravno prej smo ugotavljali, da se je podrla ta letrunarca, pa smo tam pa enega 95, 96 leta prišli, jaz smo. Ja, tako da jaz se to dobro spomnim, pa veliko pana je bilo v Čukovi, ja, to je bilo, pa drsanje. Na zadnjo se spomnim, ki je bila osena kod Okrica, 92 leta, pa po dveh letih pa mislim, da je želimo več. 94. Šta? Ne, ne. No, kdaj smo pa podarili? Na Limo? Ja. Evo, vidiš, na Benjamin. Ja, 94. No, dobro. V glavnem, ja, da ne bom predolg, iskrene čestitke. Za nagrado vam bomo častim izdajo zbornika v 50-letnici turističnega društva. Tako piše,
imaš nekaj detaljno še za narediti, pa bo pa do kot sveta mislim, da je te plačal. Lep pozdrav še v imenu krajevne skupnosti Kokrica. Najprej čestitke turistne za okroglo obletnico, jaz upam, da bo teh obletnic čim več. Upam, da boste tudi dobili kakšne nove najviše člane, na katere boste predali vaše vrednote. Vidite, no, da ste enega življenja da delate, vidite, bili, ko ste že kdo opilil mimo naše Kokrice oziroma skozi Kokrice se videjo rejeno zeleni, skrbite za promocije našega znamenitega kokoškega mamuta. Na kar smo pa najbolj ponosni v svetu krajevne skupnosti je pa to, da preko dogodkov vzdržujete, ohranjate in širite slovensko kulturo in slovenske običaje. Tako da strani krajevne skupnosti Kokrica, turistično društvo Kokrica, hvala vam. Mimi, tudi jaz vam želim društvu v imenu ansambla pozdrav vse najboljše. Pa veseli smo, da si nas povabila, da smo lahko, da se predstavimo pred domačo publiko. Mi dva z Jano sva domačina. Delajmo še naprej tako, kot smo. Pa še nekaj zelo rekel. Hvala lepa, ker si 2018 leta posodila škorne, pa si dala pogoj, posodam škorne, sam če pridete z Jano v društvo. Pa mi da sem prišla v društvo, pa prejela tradicijo naprej mojo staršo. No, jaz sem vam sam nekaj povedala, pa pa bo odsuh. Da se skri, da se skri, jaz sem pa nekaj živ. Hvala lepa, lete, jaz sem zelo ponosna na naš nov ansambl. Pozdrav, jaz mislim, da imamo domačine, tudi recimo na Marto, s hčerama pa naše pevce, našo šolo. Jaz pravim, fajn je, da je veliko varjetenih še ne poznam. Jaz brskam skozi, ker imam on kapel di, ker se nočil predstaviti, pa bo fajn, da bi jih navedla, pa da bi jih spoznala. Če kakšen, kakšen stvar še ve, ne mi pove, da bom zbrska, da jo se predstavlja. Glavnem še vokalne skupine Kokrčan. Yes. Yes. Tako da vse pozdrav, drugač pa eno veliko, tako mi rekel, upam, krasen jubilej, zahvalo, ker izredno lepo sodelujemo in ta sodelovanje, dajmo ga ohranjati naprej, ne teče v to smer. Zdaj pa sam ena stvar, če ste s čokolado začeli, malo za takole, da bomo bolj, kakšen telo bomo bolj v krogu, pa dajmo še kaj druga za tem. No, to znaš še sredi. Še enkrat čestitke. Pa nemam, da se te številke kar v kroglo večajo, no. Hvala vokalni skupini Kokrčan. Jaz moram povedati, da se tudi naš Kokrčan začel v osnovni šoli. Vaje, pa no, neko pa že imajo že tudi lepo obletnico, pa mislim, da smo kaj ponosni na te, da nas namre, da to lepo pojavi, da smo ponosni kako na me. Naprav. Še z naše strani. Hvala za vsa vabila. Tako kot je bilo že danes povedano, otroci so tisti, ki morajo nadaljevati to zgodbo. Mi s tvojo pomočjo in s tvojimi člani se skušamo vključiti in jih navdušiti za to delo in promovirati naš kraj. Tako da upam, da naprej še tako dobro sodelujemo. Ja, mi se pa radi kot šola predstavimo z otroki, z izdelki, z nastopi, tako da
Mi mi še enkrat hvala za dobro voljo, energijo, za vse obiske in na skupno sodelovanje. Zdaj, zdaj veliko kraj v šolo hodim, pa tih sem jih mi jaz nekaj vprašal. No, da bi pa še par besed jaz povedal v imenu gostinskega društva Kokrica. Jaz mislim, da takle sodelovanje, kakor je s turističnim društvom Kokrica, odlično. Pa upajmo na tole, da mu dal še kakšne 50 ali pa 60 let gor. Tako, da vam želim v imenu gasilskega društva še naprej odlično delo, dobro sodelovanje in z gasilskim pozdravom pomoč. Ja, hvala lepa. Hvala lepa vsem okrat. Hvala vam za vse vaše besede, res lepo sedejo no? V srce, a ne? Za tak jubilej pa se spodobi, da se spomnimo vse predsednikov turističnega društva Kokrica, vse od nastanka pa do danes. Pripravljalni odbor je vodil Franc Šmuc. Leta 1972 je bil predsednik Jernej Starovšič, leta 1974 Ivan Lužovec, leta 1980 Piv Ivo, leta 1984 Tone Pleša, leta 1986 Richter Janez, leta 1992 Mini Rozman, leta 1996 Miran Šifrer, leta 2000 zopet Janez Richter, in od leta 2008 naprej, vse do danes, Mimi Rozman. Vsak izmed njih je doprinesel in še doprinaša kamenček uspešnemu delu turističnega društva. Zato iskrena hvala vam. Na odr. Poleg te naše predsednice društva, še nekdanje predsednike, ki so danes tu z nami. Gospoda Lužovca. Vse bo. Gospod Pleša in gospod Šifrer. Prijeli boste skromno darilo, da bo hvala za vaš trud in sodelovanje. So tudi z meboj vred preh ljudi nogal, zahvaljujem se mu skromno udarilom in mislim, da zaslužijo mi pa eno festo vnaz. Hvala lepa.
Pri vhodu v dvorano so vas pozdravili zvoki citer, ki jih je iz svojega inštrumenta izvabljala gospa Vida Učakar. Naj se mi pridruži na odru. Gospod Čupano še dodatno tukaj zadolžitev, lepo, lepo. Zvoki citer vedno popestrijo mnoge naše prireditve, popestrili so tudi današnjo. Hvala vam iz vsega srca, tudi gospa zelo rada sodeluje s visokim gostom. Napoveduje vas veseljem, z velikim veseljem, ansambel Pozdrav. Je narodno zabavni ansambel, katerega člani prihajajo iz okolice Kranja in Poljanske doline, dva člana pa ste videli tudi v preteklosti, sta tudi naša krajana. V njihovem repertoarju so skladbe, ki jih s svojimi nastopi oživijo, da ne potonejo pozabo. Pesmi, ki jih izvajajo, so pesmi znanih avtorjev. Ivana Ruparja, Franca Miheliča, Nika Zajca, Braneta Klavžarja in ostali. Trenutno se pripravljajo na snemanje njihove lastne skladbe, za katero bodo posneli še videospot. Da se malo naštelamo, ne? Lep pozdrav vsem skupaj, v imenu ansambla Pozdrav. Zdaj nam bomo pa ne dve zaigrali, ali pa tri, ali pa štiri. Pa čestitke, no, še enkrat, pa v imenu celotno zasedbe Turističnega društva Kokrica. Danes mi praznujemo. Se zdal sem nas, ko zdaj je voda, mame, si rosti, piši se.
ponovno tudi pevci vokalne skupine Kokrčan, ki nam bodo v sodelovanju z ansamblom Pozdrav zapeli znanega Čebelarja. Malo pa nič narobe, da bodo pozdravljeni pomagali. Thank you.
konca, tako da samo še zaključek. Naše delo je na prostovoljni bazi, kar delamo radi in srcem. Misliva, da je sporočilo današnje prireditve ravno v tem. Preden pa zaključiva, pa mislim, da je prav, da se zahvalimo tudi našim mir. In nam že vrsto let smre klancate. Ni ene prireditve brez klanca, to pa ni je. Sodelovanje z dobro voljo in malce poguma je pot, ki jo bomo nadaljevali še naprej. Z vami so bila Irina in Marko. Mislim, da res zaključimo, da ansambel pozdrav še eno užge, pa da je fajn, da tudi smo to našo 50 letnico. Ja, še čisto boste. Tako. Jaz pa sam še zadnje dva stavka. Vabimo vas potem po prireditvi na krajšo pogostitev v dvorano s prijetnim druženjem in ker ste že verjetno vsi mi tukaj le vi lačni in mi lačni, bi vas prosila, če prime vsak svoj stol, kdo lahko, pa tam nari, mogoče najši, no, in ga date v kraju, da pripravimo za pogostitev po sredini. Hvala lepa. Thank you.
sam da doma še bomka zalila. Lep je danes vam biti le. Ja. Se ne vem, ali zastopite kaj? Ja. Jaz se prihajam pa iz Polanske doline. No, če od rabo zavajalce, lahko nekaj vprašam.